Dober dan, dobrodošli. Hvala, da ste se odzvali v takem številu. Najprej bi pozdravil in se zahvalil Državnemu svetu za soorganizacijo tiskovne konference, še posebej predsedniku Državnega sveta, gospodu Alezu Kovšci, gospe Bredi Kutin iz ZPS, profesorju Cirilu Ribičiču in odvetniku Robertu Prajningerju za udeležbo. Preden predam besedo sogovornikom, bi rad predstavil glavne razloge za sklic novinarske konference. V času se je nabralo več zadev, ki vse po vrsti vplivajo na reševanje problematike kreditov v švicarskih frankih in to je priložnost, da se jih predstavi. Najprej bi povedal, da smo v zadnjem času zaznali aktivnosti tudi v drugih državah, tudi recimo na Madžarskem, kjer so kreditojemalci bili deležni zakona, ampak je kljub zakonu še vedno stanje nedorečeno, tako da je evropski program EU Pilot prejel preko 10.000 podpisov peticije in o podobnem koraku razmišljamo tudi pri nas. Kar pa je ključno, je pa Evropska komisija je sprejela smernice za razlago direktive 93/13. Gre za izjemno pomemben dokument, v njem so zbrane najpomembnejše dosedanje sodbe z področja varstva potrošnikov pred nepoštenimi pogoji. Na tak način je poskrbljeno, da posamezne sodbe ni mogoče spregledati, prav tako pa sodbe znotraj skupnega razlagalnega okvirja dobijo jasen pomen in lažje razumeti njihovo intenco. Smernice tudi odgovarjajo na najpogostejša vprašanja predhodnih sodišč, ki so velikokrat povezana s vprašanjem interakcije med direktivo in nacionalno zakonodajo. Tu so smernice precej jasne. Če je nacionalna zakonodaja v nasprotju z direktivo, jo mora sodišče zanemariti, prezreti. Če pa nacionalna zakonodaja zahteva višje varstvo varovanja potrošnikov, je treba upoštevati, ker je direktiva namenjena le zagotavljanju minimalne ravni varstva v vseh državah članicah. To vprašanje ureja 8. člen direktive, s čimer imajo slovenska sodišča kar precejšnje težave. Namreč v nedavni sodbi zadevi Kuhar sodišče EU jasno pove, da mora sodišče v izvršilnem postopku po uradni dolžnosti preveriti nepoštene pogoje v pogodbi. In kaj naredi naše sodišče? Citiram sodbo višjega sodišča, ki po prejemu sodbe sodišča Evropske unije zapisalo: drži pritožbeno stališče, da je neposredno izvršljiv notarski zapis ni rezultat sodnega postopka, zato je treba zagotoviti možnost presoje nedovoljenih pogodbenih pogojev, upoštevajoč prej navedeno sodbo C407/18, vendar višje sodišče meni, da zato še ni pravilno stališče, da bo o ničnosti pogodbe zaradi nepoštenih pogodbenih pogojev odločalo izvršilno sodišče kot o predhodnem vprašanju, ko odloča o ugovoru zoper sklep o izvršbi in posledično izvršbo pravnomočno ustavilo. To pomeni, ta citat je popolno nasprotje tega, kar je sodba sodišča Evropske unije povedala. Zdaj, v zvezi z interpretacijo 8. člena direktive je Združenje Frank pred 2 tednoma naslovilo odprto pismo na ministrico za pravosodje, ker smo ugotovili, da je v dosedanjih postopkih prišlo do resnih kršitev. Slovenska sodišča so v nekaterih primerih znižala varstvo potrošnika glede na raven, ki jo predpisuje direktiva, v drugih pa zanemarila dejstvo, da slovenska zakonodaja omogoča višjo raven varstva potrošnikov in kršitve so tako številne in obsežne, da smo ministrico poprašali po konkretnih številkah, o številu sodb, kjer je prišlo do kršitev. Razen tega smo vprašali, v zvezi s tem prihaja do razlik med sodišči, saj naše informacije kažejo, da so določene sodišča še posebej imuna za sojenje, ki bi bilo v skladu z evropskim pravnim redom. In nazadnje smo vprašali, kako namerava ministrstvo ukrepati v vseh primerih, ko je prišlo do kršenja pravice in bile izgube za posojilojemalce velike, v nekaterih primerih šlo za izvršilne postopke. Z direktivo je povezan tudi odgovor, ki ga je Evropska komisija pred dnevi poslala na Hrvaško, na vprašanje hrvaškega poslanca Gorana Aleksića, kjer je spraševal, ali lahko država sprejme še dodaten zakon za zaščito potrošnikov in Evropska komisija je temu pritrdila. Enako je zapisala Evropska centralna banka, da sama ni pristojna za varovanje potrošnikov in da skrbi samo za boniteto bank in da zakon tak ni v nasprotju. To je precej drugače, kot je Slovenija dobila odgovor, ko je vprašala za zakon, ki ga je Državni svet vložil v proceduro, kjer se navajajo pomisleki, ki seveda niso nič strašnega, samo pač vseeno se navajajo pomisleki, čeprav vemo, da Evropska centralna banka ni tista, ki bi lahko
imela kaj pri tem povedati, kako se naj v državi ureja varstvo potrošnikov. Zakonodajni postopki glede sprejema zakona, ki je bil vložen maja, bodo letos v polnem teku. Gospa Breda Kutin bo povedala več o BEVK-u, torej krovni organizaciji Evropski za varovanje potrošnikov, tako da tam bomo več o tem slišali. Evropi je precej do tega, da se ta problem reši v skladu z evropskimi standardi, med katerimi je tudi to, da v pogodbah ne sme biti nepoštenih pogojev, ker to ne samo škodi potrošnikov, ampak tudi skrivlja konkurenco na notranjem trgu. Točno to se je pokazalo v slovenskem primeru. Nepošteni pogoji so bili sredstvo nepoštenega doseganja konkurenčne prednosti na finančnem trgu. Mi smo prepričani, da bo sporočilo, ki prihaja iz Evrope, v kratkem doseglo tako parlament kot sodišča. Tako da zdaj bi pa prosil predsednika Državnega sveta, da nadaljuje. Ja, hvala lepa za besedo, dober dan vsem skupaj. Jaz bi rad uvodoma pojasnil, zakaj smo se v Državnem svetu sploh odločili, da se bomo začeli ukvarjati z problematiko kreditojemalcev, kreditov nominiranih v švicarskih frankih. Informacije o dogajanju smo svetniki prinesli najprej iz terena, potem smo pa iskali sogovornike na drugi strani, to se pravi tiste, ki so bili oškodovani, in zelo težko je bilo stopiti v stik s posameznimi kreditojemalci, ker so bile njihove situacije in njihov trenutni status zelo raznoliki, pa bom potem to malo razložil. No, potem smo dobili sogovornika na strani Združenja Frank in nekako smo se začeli s tem vprašanjem ukvarjati tudi po strokovni plati. V javnosti se je večkrat manipuliralo s tem, da Državni svet svojim predlogom zakona socializira naivnost najemnikov kreditov nominiranih v švicarskih frankih. V bistvu gre pa ravno za nasprotno. Državni svet svojo aktivnostjo in s tem predlogom zakona in rešitvami, ki smo jih predlagali, ne socializira, pač pa odgovornost vrača nazaj na banke in na odnos med banko in kreditojemalcem. V primeru izostanka oziroma neopravljene obveznosti Državnega sveta, da predloži takšen zakon, se pa eventualne sodbe Evropskega sodišča imajo za rezultat, da se pa potem pa res socializirajo te obveznosti oziroma da preidejo na državo. Torej, jaz kategorično trdim, da v primeru, da ta zakon ne bo sprejet v takšni obliki, bomo na končni inštanci, ko bodo zadeve zaključene, najverjetneje nepošteno prakso ali pa recimo neposrečeno poslovno prakso bank plačevali vsi državljani Republike Slovenije iz proračuna. V primeru pa, da bo zakon sprejet, potem se pa ta odgovornost prenese na komercialne banke. Uvodoma sem povedal, da smo imeli težave komuniciranja z kreditojemalci. Zelo nenavadno se mi zdi, res zelo nenavadno je, da je bilo veliko število kreditov oziroma obveznosti kreditojemalcev bilo odprodano gospodarskim družbam v tujini. Pri tem nekatere posebno izstopajo. Še bolj nenavadno je, da so se potem ti krediti iz tujine, prodani z enormnimi diskontnimi stopnjami 70%, prodajali gospodarskim družbam nazaj v Slovenijo. To bi pa moralo začeti zanimati tudi organe pregona. In kje je tu težava z sogovorniki, kreditojemalci? Ti so zdaj v civilnem dolžniško-upniškem razmerju, večina njih pod izvršbo in sprejema zelo nečloveške pogoje, pod katerimi plačuje svoje anuitete, da ne bi ostali brez nepremičnin in si tudi ne upajo o tem javno govoriti. Zelo težko je najti sogovornika, ki se bo izpostavil, povedal, da plačuje obroke kredita brez kakršnega koli kreditnega načrta, brez vedenja o tem, koliko bo na koncu in komu bo plačal. Celo bilo je nekaj primerov kaskadnih prodaj teh kreditnih obveznosti in eno izmed vprašanj, ki se mi zastavlja, je, kaj je bilo pa s kreditnimi mapami in z osebnimi podatki
teh kreditojemalcev, kje so zdaj, a so v Švici ali so v Sloveniji ali so mogoče kje drugje. To je vprašanje, ki ni vprašanje za državni svet, ampak za pristojne, ki se ukvarjajo s tovrstnimi finančnimi transakcijami. Zelo nenavadna je tudi struktura podjetij, ki imajo sedaj v lasti te kredite oziroma imajo v lasti te kreditojemalce. Imate tudi kakšno invalidsko podjetje brez zaposlenih. Zelo nenavadno. Torej, mislim, da se bi s tem moral začeti ukvarjati še kdo razen državnega sveta in združenja Frank. Torej, če sem bil popolnoma jasen, državni svet tukaj čuti svojo ustavno nalogo, da zagovarja javni interes, da s tem branimo proračun in seveda, da zagovarja interese ljudi, davkoplačevalcev, ki so tukaj oškodovani. Toliko, če boste imeli pa še kakšno vprašanje, z veseljem odgovorim nanj. Hvala lepa. Bi prosil gospod Kutin, da pove videnje. Lepo pozdravljeni še v imenu Zveze potrošnikov Slovenije. Tudi mi, Zveza potrošnikov Slovenije in Evropska potrošniška organizacija, to je naša krovna organizacija v Bruslju, katere člani smo že od leta 1995, pozivata poslance Državnega zbora, da podprejo sprejem zakona, zaščitijo prizadete kreditojemalce in nazaj vzpostavijo zaupanje v finančni sektor in javne inštitucije. Lahko samo rečem, da smo se leta že v 90-ih zelo ukvarjali z zakonom o varstvu potrošnikov in ko je bil leta 1998 sprejet, je ta zakon določal, da ponudniki ne smejo postavljati pogodbenih pogojev, ki so nepošteni do potrošnika in da so takšni pogoji nični. Zaskrbljujoče pa je dejstvo, da moramo po več kot 20 letih od sprejetja tega temeljnega zakona o pravicah potrošnikov in po 15 letih vstopa v Evropsko unijo ugotavljati, da v Sloveniji obstaja hudo pomanjkanje razumevanja vlogo in ciljev varstva potrošnikov. Namreč vsi tisti dokumenti, poleg zakona, ki so bili sprejeti, jim je rok trajanja potekel, nikogar pa ne skrbi, da Slovenija nima ne programa varstva potrošnikov, nacionalnega programa in da seveda se cela vrsta aktivnosti preprosto ne izvaja. Še večja zaskrbljenost je pa to, da ta ugotovitev, da je hudo pomanjkanje razumevanja varstva potrošnikov, da ta ugotovitev velja generalno za javne inštitucije, da to velja za državno upravo, da velja za nadzornike in nažalost velja tudi za sodstvo. Torej institucije, v katerih bi v okviru svojih pristojnosti prav te morale posebej vzpostaviti trden okvir politik in predpisov in zagotoviti njihovo izvajanje, da bi Slovenija vzpostavila oziroma izvajala visoko raven varstva potrošnikov kot pravna in socialna država. To so pravzaprav dokumenti Evropske unije in Evropske komisije, ki niso noben recidiv socializma, ampak preprosto pametnega in delujočega sistema tržno-socialnega gospodarstva. Evropska komisija je v svoje dokumente, ne nazadnje v ta New Deal for Consumers, že večkrat zapisala nujnost zagotavljanja visoke ravni varstva potrošnikov, njihovih pravic in vključevanja teh pravic v vse politike, razvojne politike države, saj priznava potrošnikom izreden pomen pri prispevku in napredku evropskega gospodarstva in družbe. Namreč premalo razumemo, da sta varstvo potrošnikov in varstva konkurence glavna regulatorja tržnega gospodarstva, ker drugače pridemo do nereguliranega trga, posledice pa na številnih področjih čutimo. Tudi z v uvodu predstavljenimi smernicami za uporabo direktive o nedovoljenih pogojih v potrošniških pogodbah je komisija zapisala, da je ta direktiva osrednji instrument za doseganje pravičnosti na notranjem trgu. Če pa zdaj pogledamo
primer švicarskih kreditov oziroma kreditov v švicarskih frankih, je pa jasno, da gre za nerazumevanje temeljnih načel in ciljev varstva potrošnikov v Sloveniji in za napačno razlaganje pravnih pravil in s tem negativni vpliv na uveljavljanje in odločanje o pravicah varstva potrošnikov. To, kar nas je posebej zaskrbelo, je tudi razlaga v eni od sodb Vrhovnega sodišča, naše javno stališče smo objavili. Zanimivo, da kljub temu, da je bilo objavljeno na spletu, da ni bilo nobenih odzivov, zaskrbela nas je namreč tale trditev, da pretirana skrb za potrošnika ni v skladu s pojmovanjem posameznika kot razumnega, preudarnega, avtonomnega in svobodnega subjekta, češ da lahko človekovo svobodo in dostojanstvo enako kot premajhna skrb ogroža tudi pretirana skrb in da pravo posamezniku ne more ukazovati, kaj je zanj dobro in ga usmerjati k tistemu, kar samo ocenjuje kot koristno in dobro za povprečnega potrošnika. Takšna trditev je neustrezna, ker v sebi nosi močno neoliberalno sporočilo, da je potrošniška zakonodaja v tržnem gospodarstvu odveč. Sej zakaj pa rabimo pravila, sej smo vsi odrasli, vsi odgovorni in tisto, kar sprejemamo, moramo sprejemati tudi posledice. Takšno stališče v evropski zakonodaji seveda ne velja in ne bi smelo veljati tudi v Sloveniji. In pri obravnavanju problematike kreditov v švicarskih frankih je očitno spregledano dejstvo zelo preprosto, da obstaja velika nesorazmernost v znanju in informacijah med potrošniki in ponudniki finančnih storitev. Jaz sem ekonomistka po stroki, ampak si upam trditi, da če bi kolege, ki so z mano diplomirali ali pa tudi precej mlajše iz ekonomije, preprosto pa se ne ukvarjajo s finančnimi produkti, če bi jim dali za nalogo, da raztolmačijo zadeve, bi bili presenečeni, kakšna je dejanska funkcionalna pa finančna pismenost v našem okolju, da ne govorim o povprečnem potrošniku, s katerim razpolagamo takrat, kadar poskušamo razložiti, kaj posameznik razume in kaj ne. Zato seveda je izjemno pomembna tudi odgovornost ponudnikov storitev, kakšne produkte prodajo, na kakšen način jih prodajo, kako jih pojasnjujejo. In to se pravi, da mora potrošnik, kar je pa tudi zelo pomembno, sprejeti ne samo ustno ustrezno informacijo, ampak da mora to informacijo razumeti. To posebej velja še v situacijah, ko se potrošniki odločajo za dolgoročne stanovanjska posojila, za hipotekarna posojila, namreč pri tem, kako se odločajo, pomembno, kakšna bo kakovost njihovega življenja, ne nazadnje pa je stanovanja dobrina, brez katere preprosto v sodobnem svetu ne moremo. To se pravi, da ne gre za kupovanje luksuza, ampak gre za osnovne življenjske dobrine. In te obveznosti pravilnega in skrbnega informiranja poslovne banke niso izpolnile, niso upoštevale načel družbene odgovornosti, saj so slovenskim potrošnikom že po vstopu v EU-ju, to se pravi ne takrat, ko smo imeli še tolar, ampak po tistem, ko smo imeli že evro, ponujale kredite v švicarskih frankih, čeprav za to ni bilo nobene potrebe in jih označile kot primeren produkt, ne pa kot neprimeren produkt. Pojasnjevale so celo, da so to posojila, ki so jih najemali njihovi zaposleni. V naši analizi, ki je Zveza potrošnikov naredila že v zvezi s problematiko kreditov v švicarskih frankih, smo že leta 2015 izrecno opozorili, da je bistvo problema v dejstvu, da so se banke v borbi za pridobitev čim večjega tržnega deleža na finančnem trgu, da so potrošnikom prodajale neprimeren. Če boste pogledali dopis naše krovne potrošniške organizacije BEOK, govori o toksičnem kreditu, gre za dolgoročen kredit z valuto v švicarskih frankih, ker so ga tržile kot ugodnejšega od evrskega kredita, niso pa kreditojemalcem predstavile tveganj povezanih z valutno klavzule, ampak so poudarile, da sta evro in švicarski frank stabilni valuti. To so stvari, ki smo jih v Sloveniji že velikokrat ponovili, pa očitno jih bo potrebno še večkrat, da pridemo do rešitve. In zato od začetka
te afere na Zvezi potrošnikov pozivamo, da se problem reši sistemsko. To je s sprejetjem zakona o konverziji kreditov, ki bo oškodovanim potrošnikom omogočil pošteno odplačilo najetega kredita, poslovnim bankam pa naložil, da prevzamejo svojo odgovornost za nastalo oškodovanje. To, kot je gospod Kovščar že omenil, se prevečkrat pojavlja, kot da gre za socializacijo kreditov, ki so jih najeli špekulanti, ne pa, da gre preprosto za sprejemanje odgovornosti. Nihče ne pričakuje, da bodo ta posojila odpisana, ampak odplačala na pošten način. In če to nekorektno poslovanje bank ne bo imelo ustreznih posledic, kot so jih že sprejele druge države vzhodne in srednje Evrope, to se pravi, da so s posebnimi ukrepi urejale te zadeve, bo to zelo čuden signal tudi za finančni trg in za možnosti za nova oškodovanja potrošnikov. Ne nazadnje ste zdaj omenili tudi to problematiko odkupa z izjemno visokimi diskonti teh posojil in preprodaje. Namreč Evropska unija poskuša zdaj seveda se tudi teh kreditov znebiti na najkrajši možni način ne bomo šli danes v detajle, ampak non-performing loans, to se pravi, da pravzaprav ti diskonti, ki so bili na voljo finančnim inštitucijam, niso bili na voljo kreditojemalcem, kar bi bilo prva pa normalna poteza v takšni situaciji, da se poskušaš svojo poslovno stranko izpogajati za način, da je posojilo odplačano. Očitno gre tle za zelo zanimive zadeve, tako da se strinjamo s tem, da bi jih moral pogledati še kdo. In zato poudarjamo, da pa reševanje problemov v sodnih sporih ni ustrezen način. Zaradi tega, ker to, kar smo ponovili že velikokrat, da je to časovno zahtevno, finančno zahtevno, da si ga marsikdo sploh ne more privoščiti in v resnici se potem to zgodi, da se na sodiščih razrešuje samo peščica od prizadetih pogodb. To kažejo tudi vse naše izkušnje, zdaj že skoraj 30-letne v podobnih zadevah, da takrat, ko je potrebno iti na sodišče, da je ta delež ljudi, ki se za to odločijo, izjemno majhen. In vztraja na stališču, da se ta problem razrešuje v individualnih sodnih sporih in ne pa sprejetjem zakonov razumemo le kot zanikanje dejstva, da je varstvo potrošnikov v javnem interesu, da je pomembna sestavina moderne demokratične družbe in kot izmikanje odgovornosti države, da zagotavlja uresničevanje ustavnih načel socialne in pravne države. In to, kar smo danes tudi že slišali, lahko sam še ponovim, da vkolikor ti postopki ne bodo speljani na predlagan način, da bo v sporu odločalo Evropsko sodišče in potem bomo pa res prišli do socializacije na račun davkoplačevalcev, kar pa se mi zdi, da v okoliščinah, ko se zelo veliko govori o načinu, kako so se v bistvu bančne luknje pokrivale, je potem sam še, tako bom rekla, izjemno nenavadno, če uporabim mil izraz, da bi se še ena takšna zadeva socializirala na plečih davkoplačevalcev. Kot sem omenila, Evropska potrošniška organizacija, katere članica je Zveza potrošnikov že od leta 1995, je s posebnim pismom naslovljenim najprej na Državni svet, zdaj pa tudi na Državni zbor, na predsednika Državnega zbora, naslovila posebno pismo, s katerim podpira sprejem tega zakona, saj tudi oni menijo, da je skrajni čas, da se zaščiti prizadete kreditojemalce in da se nazaj vzpostavi zaupanje v finančni sektor in javne inštitucije. Mislim, da je to zelo pomembno opozorilo tudi za Slovenijo, da govorimo ne samo o finančnem sektorju, ampak tudi v javnih inštitucijah. Poudarjajo, da to finančno breme, ki bi ga morale banke prevzeti, sploh ni posebej visoko in da bi bilo sorazmerno razporejeno na banke, ki so podeljevale te kredite. In Evropska potrošniška organizacija BEUK poudarja tudi, da so regulativne in nadzorne inštitucije dolžne zagotoviti odgovorno obnašanje ponudnikov, da na trgu prihodnje ne bo več toksičnih produktov za potrošnike.
ponavljam, da pozivamo vse poslance državnega zbora, da glasujejo za sprejem zakona in da v bistvu tudi Slovenija končno najde ustrezno rešitev za prizadete kreditojemalce. Hvala. Novo aktivnost, ki je seveda na ramenih peščice tistih, ki se sami tudi mučijo z odplačevanjem kreditov v švicarskih frankih, pa seveda za zahvalo tudi novinarjem, ker treba je imeti v Sloveniji kar precej načelnosti in poguma, da se nekdo upre temu, kar diktirajo banke. Banke pa to diktirajo izvršilni oblasti, ne takole kot mi preko tiskovne konference, ampak dobesedno z formulacijami, ki jih je vlada v preteklosti sprejemala kar tako, kot so bile diktirane. Jaz se v zadnjih 30 letih ukvarjam ne samo z ustavnim pravom nasploh, ampak posebej z Evropskim sodiščem za človekove pravice in bi z tega vidika rad razložil to, kar od vsega začetka trdim, namreč, da bo Slovenija obsojena pred Evropskim sodiščem za človekove pravice s pilotno sodbo in da bo potem ona morala plačati iz proračuna, se pravi davkoplačevalci, za tisto, kar je greh bank in to pretežno tujih bank. Se pravi, ne gre samo za ta odnos banka proračuna, pa gre tudi za odnos Slovenija tujina. Začel bi pa s tem, če bo sprejet zakon o konverziji, potem so naslednji argumenti, ki govorijo za to, da bo tak zakon prestal preizkušnjo pred Evropskim sodiščem za človekove pravice, ki ga seveda direktno ne presoja, ampak posredno prek konkretnih primerov. Prvič zaradi tega, ker je to sodišče najuglednejše sodišče za varstvo človekovih pravic, ki je na aktivističen način doslej zadnjih 50 let razlagalo konvencijo in vedno dosledno ne samo izvrševalo konvencijo, ampak tudi širilo konvencijo na nova področja. Tako da je to nek pozitiven sodni aktivizem. Na drugi strani pa je seveda sodišče rezervirano do tistih subjektov, ki so močni. Se pravi, ko ne gre za posameznike, pravne osebe imajo seveda tudi človekove pravice, vendar pri bankah je pristop že bistveno bolj restriktiven, še zlasti, če gre za banke, na katere imajo države določen večji vpliv. Tretje, na kar bi opozoril, je, kar sicer za mene z vidika varstva človekovih pravic ni idealno, ni najboljše, ampak dejstvo je, da je Svet Evrope Evropskemu sodišču za človekove pravice na nek način povedal, da naj da večji poudarek na to, kar imenujemo svobodno polje proste presoje držav. Ko gre za take zadeve, kot je ta zadeva, ki je pred nami, poudarja Evropsko sodišče večkrat, da so organi države tisti, ki najbolje poznajo razmere in da mora z tega vidika biti zadržano Evropsko sodišče, kar posega v predpise, ki so na podlagi takega poznavanja stanja sprejeti. To se kaže zdaj v zadnjih mesecih zlasti pri ocenjevanju madžarske situacije oziroma madžarskih zakonskih drugih normativnih ukrepov. Evropsko sodišče je reklo ne samo, da je pravica države, ampak da je dolžnost države, še posebej v krizi, da skrbi za ravnotežje interesov med bankami, kreditojemalci in javnim interesom. In da je to Madžarska s temi ukrepi storila in je zaradi tega v vseh primerih, ko so se banke obrnile na Evropsko sodišče za človekove pravice, odločitev bila negativna, prišlo je do zavrženja z utemeljitvijo, da je država delala tisto, kar je njena ne le pravica, ampak tudi dolžnost. Mislim, da bo pred institucijami, ki se poglobijo v finančne odnose, še posebej se pokazalo, da je
kvaliteta tega zakona v tem, da priznava bankam soliden zaslužek. Tukaj ne gre zdaj za nekaj takšnega, kar sem videl zdaj v enih francoskih primerih, da bi posojilojemalci vračali samo glavnico, ker je pogodba nična. Ampak gre za zakon, ki pravi, da banke dobijo obresti v višini, ki je normalna, se pravi, ki je za evrske kredite bila običajna. Jasno, da to pomeni zmanjšanje, če to primerjamo z ekstra profitom, ampak ta ekstra profit je bil zaslužen na neustaven način. In končno bi rekel kot argument, ko bodo slovenske zadeve na dnevnem redu v Štrasburu čez leta, takrat bo že v mnogih državah situacija bistveno drugačna, kot je bila v preteklih letih. Več bodo zmagovali kreditojemalci pred sodišči in to širom Evrope. Če pa zakon ne bi bil sprejet, če ne bo sprejet, v tem primeru pa bo tekel ta precej neenak boj pred rednimi sodišči, o katerem bo kolega odvetnik več povedal, se vsakodnevno s tem bori, kjer enotno nastopajo banke proti vsakemu posameznemu posojilojemalcu, ki mu poskuša seveda podporo, moralno in drugo, nuditi združenje Frank, ampak gre vseeno za neenak boj. V tem primeru pa bodo posamezniki šli pred Ustavno sodišče in pred Evropsko sodišče za človekove pravice in v tem primeru se jaz upam napovedati, ne vem, če bom to sicer doživel, ker to ponavadi dolgo časa traja, ampak se upam napovedati sprejem pilotne sodbe proti Sloveniji. Jaz sem spremljal to, ko je šlo za lokendo, se pravi za trajanje postopkov, sem spremljal to, ko je šlo za izbrisane in sem spremljal to, ko je šlo za devizne varčevalce. V vseh primerih je zelo samozavestno oblast trdila, da ne bo prišlo obsodbe in v vseh treh primerih je bila Slovenija obsojena s pilotno sodbo, kar je bilo moralno zelo boleče, takrat je bila v vrhu držav kršiteljic konvencije in je bilo tudi denarno zelo boleče za naš proračun in vse te obveznosti niti še niso poravnane. In na koncu bi pa omenil samo to, kar se meni zdi zelo pomembno, ampak nisem še vse natančno proučil, gre za to, da se v Franciji, se pravi, tokrat pa ne na Madžarskem, ki pravijo, ja, Madžarska, saj veste, kakšna je Madžarska, kakšno oblast ima Madžarska. Ko omenjamo Hrvaško, pa pravimo, da ima podobne določbe kot naša ustava, pravijo, saj veste, kakšna je Hrvaška. Omenimo Črnogoro, ki govori v ustavi o državi socialne pravde, pa rečejo, ja, tam je korupcija. Zdaj pa poglejmo sodne odločbe v Franciji. To smo zdaj iz člankov, pa prve sodbe smo pogledali, se pravi, to treba še preučiti, to ni dokončna odločitev, ampak meni so šli lasje po koncu, ko sem prebral take besede, kot tukaj v Franciji imamo evro. Evro je naša valuta. Zakaj nekomu, ko dobiva plačo v evru, plačuje račune v evru, zadolži se v evru, zakaj mora on plačevati vrednost švicarskega franka? To je tisto, kar jaz skozi trdim, da je v Sloveniji evro nacionalna valuta, da je to dodatni razlog, ki govori o nesprejemljivosti in spornosti teh toksičnih kreditov. Zato, ker zakaj govoriti, oprite se na trdno valuto, ja, če to nekdo prečita, oprite se na trdno valuto, ja, upajmo, da misli evro, ne pa švicarski frank proti evru. Imamo tudi resne strokovne analize, ki govorijo, da je švicarski frank igral v tej krizi vlogo
varnega zatočišča. Ja, seveda, to je res, ne? Samo za koga varnega zatočišča? Saj ni interes kreditojemalca, ko vzame posojilo, da bo visoko odplačeval. Saj je to interes banke, da si zavaruje vračanje. Se pravi, tukaj se sklicevati na to, da je treba švicarski frank uporabljati na mesto evra, pomeni nezaupanje do evra in upam, da bo v novi sestavi Evropska centralna banka to tudi tako direktno povedala, kot so povedala zdaj v nekih 15 odločitvah francoska sodišča. Jaz seveda mislim, da je to, kar se dogajalo v zvezi z krediti v švicarskih frankih, da je to izraz nekega grabežljivega kapitalizma, neke skrajnosti. Naše ustavno sodišče je o tem že večkrat razpravljalo in zelo mi je všeč stavek, ki pravi: skrajni liberalni kapitalizem ni v skladu z slovensko ustavo. Slovenska ustava govori o socialni državi, o socialni funkciji lastnine in v zvezi s temi oziroma s temi odločitvami je v neskladju praksa toksičnih kreditov v švicarskih frankih. Hvala lepa. Da bi poprosil odvetnika Roberta Preiningerja, da malo pove več o tem, kar sem na začetku govoril, to je, zakaj Evropska komisija zdaj izdala te smernice oziroma kaj slovenska sodišča počnejo, kar je v nasprotju z prakso sodišča Evropske unije. Ja, pozdravljeni. Zdaj iz nekih uvodnih izjav teh smernic lahko razberemo, da je namen prav v tem, da se pač opozori na določene nepravilnosti, ki se dogajajo pred sodišči v posameznih državah, članicah Evropske unije. Seveda mi na te zadeve opozarjamo že približno 5 let, ne, in sklicujemo se tudi v naših postopkih praktično na vse te odločitve, ki so tudi citirane v smernicah. Je pa zdaj seveda to dodaten argument v podporo tem našim stališčem in jaz mislim, da bodo sodniki začeli počasi tudi prebirati pravo Evropske unije in tudi upoštevati stališča sodišča Evropske unije. Zelo zanimivo je to, da je recimo velika večina slovenskih zavrnilnih sodb utemeljenih prav na tem, češ da so banke pravilno in v celoti izpolnile pojasnilno dolžnost, pri čemer se pa slovenska sodišča opirajo na povsem napačno izhodišče, ki je v diametralnem nasprotju s tem, kar je o tem v smeri razlage prava Evropske unije povedalo sodišče Evropske unije. Sodišče Evropske unije je izrecno zapisalo, da nikakor ni dovolj, če banka stranko seznani samo s tem, da zaradi tečajnega nihanja lahko pride tudi do spremembe anuitet. In stališče sodišča Evropske unije je, da mora banka potrošnika seznaniti vsaj s tem, kako bi zelo velika depreciacija domače valute vplivala na povečanje njegovih obveznosti. In če potem ob tem pogledamo to neoliberalno stališče, o katerem je govorila kolegica Kutinova, potem vidimo, da v bistvu gre tukaj za popolno ignoriranje evropskega prava in za popolno ignoriranje torej tistega, kar je v smeri razlage tega prava povedalo sodišče Evropske unije. Druga stvar, ki jo lahko tudi očitamo slovenskim sodiščem kot radikalno napako, ki se ob nekem lega artis pristopu, ki ga neka stranka lahko utemeljeno pričakuje od sodišča, ne bi smelo dogoditi, je pa to, da so spregledala določilo 8. člena direktive v povezavi z dejstvom, da je vlada Republike Slovenije že v letu 2008 seznanila Evropsko komisijo, da Slovenija ni implementirala 2. odstavka 4. člena direktive. To pomeni, da v Sloveniji ne more veljati določilo te direktive, ki govori o tem, da je presoja nepoštenosti določenega pogodbenega pogoja mogoča samo v primeru, če ni zapisan jasno in razumljivo. Je obratno. Torej, presoja nepoštenosti pogodbenega pogoja v Sloveniji je mogoča v vsakem primeru, tudi če je v pogodbi zapisan jasno in razumljivo in tudi če bi sodišče eventualno ocenilo, da je banka pojasnilno dolžnost opravila v celoti in popolno. Kar pa seveda ni, ker je pač to problematiko slovenska sodišča obravnavajo popolnoma narobe in v nasprotju z sodno prakso sodišča Evropske unije. In če potem pogledamo situacijo, ki je ta trenutek, da pravzaprav velika večina teh zavrnilnih sodb temelji ravno na tem izhodišču za sojenje, ki pa absolutno ne pride v poštev, potem se seveda utemeljeno vprašamo, kakšen je nivo pravnega varstva v Sloveniji ta trenutek. Jaz mislim, da je ničeln. To je moje stališče.
Druga zadeva, ki je zelo, zelo zaskrbljujoča, je pa ta, da smo do sedaj prijeli 4 vsebinske odločitve Vrhovnega sodišča na to temo, ki so pa pravzaprav torej locirane na ta način, da sta 2 na levi in 2 na desni. Skratka, gre za odločitve, ki so si diametralno nasprotne. Obstajata 2 odločitvi, ki sta po moji oceni zelo korektni in ki sta me že maja lansko leto, ko je bila prva vročena, tudi navdahnili z izjemnim optimizmom, misleč, da bomo dejansko sedaj pa vendarle naredili ta odločni korak v smeri dokončanja teh postopkov. Ampak potem se je, glej ga zlomka, za čuda zgodila neka zadeva. Isti dan sem prijel iz Vrhovnega sodišča 2 odločitvi. Ena je bila tudi izjemno ugodna za nas, ena je bila pa taka, kot je prej bilo rečeno, v kateri je bilo zapisano to neoliberalno stališče o posamezniku kot o svobodnem subjektu, ki se svobodno odloča, ki sam svobodno sprejema odločitve, s čimer so v bistvu bili ignorirani pravzaprav vsi postulati varstva potrošnikov. In v tem primeru je bil sodnik poročevalec v tej zadevi vrhovni sodnik Jan Zobec, ki je leta 2006 na ljubljanskih županskih volitvah podprl Franceta Arharja pri njegovi kandidaturi za ljubljanskega župana. In glej ga zlomka, prav ta France Arhar je bil predsednik uprave Unicredita in Kredit Anstalta v vsem tistem času, ko je ta banka, ki najbolj agresivno tržila te kredite in tudi največ te kreditov prodala v Sloveniji. Ali menite, da je naključje, da je Unicredit banka po izjavah njenih lastnih prič v pravdah prodala ljudem več kot 80% stanovanjskih kreditov v švicarjih? Druge banke so pa imele te deleže sila pičle. Naprimer, Nova Ljubljanska banka je imela, mislim, da manj kot 5%, Banka Celje skoraj nič, SKB banka skoraj nič. In seveda ta Unicredit banka je bila tudi pravna stranka v tej zadevi, kjer je bil Jan Zobec poročevalec. Vemo pa, da poročevalec je tisti, ki predstavi zadevo senatu, vemo, da je tudi tisti, ki v bistvu predlaga odločitev senatu, vemo tudi, da on tudi na nek način sestavi osnutek odločbe. In ta druga odločitev, ki je bila ravno tako, torej, ki nam ni bila v prid, ki je tudi ignorirala torej, prejšnjo sodno prakso istega Vrhovnega sodišča, ki je tudi ignorirala v celoti prava Evropske unije in tudi stališča sodišča Evropske unije, je bila tudi v sestavi, v kateri je bil poročevalec sodnik Jan Zobec. Zdaj, jaz seveda dopuščam možnost, da nekdo podpre na volitvah nekoga tudi, ki ga osebno ne pozna, ampak po moji oceni je to sila malo verjetno. Zdaj, z vidika ESČP, Evropskega sodišča za človekove pravice, velja eno osnovno pravilo, to pa je, da pravzaprav ne samo, da ne sme biti subjektivne pristranskosti pri sodnikih, ki sodijo, ampak ne sme biti niti zunanjega videza objektivne nepristranskosti. Se pravi, sodnik, ki v zadevi odloča, tudi po nekem zunanjem videzu ne sme biti v nobeni povezavi niti s predmetom spora, niti za stranko, ki nastopa v postopku. Seveda, hvala Bogu, imamo tudi Ustavno sodišče in ta zadeva je zdajle pri Ustavnem sodišču. Jaz sem vložil ustavno pritožbo že v januarju letos. Dobili smo informacijo, da je zadeva v prednostni obravnavi. Jaz sem tudi pisal na Ustavno sodišče s prošnjo, da mi eventualno sporočijo, kdaj bi lahko pričakovali, da bi bila ta zadeva odločena. Tega podatka mi niso mogli posredovati. Zdaj sem spet na novo opisal situacijo, ki je nevzdržna z vidika pravne varnosti več tisoč slovenskih družin, ki živijo mnoge pod eksistenčnim minimumom ravno zaradi teh kreditov. In zdaj se kažejo neke informacije, da bi vendarle ta zadeva lahko stekla. S tem, da bi tudi novinarji lahko prispevali k temu, če bi eventualno tudi vi opravili kakšne poizvedbe na Ustavnem sodišču, jaz mislim, da bi bilo to zelo koristno in tudi zelo nujno, da zagotovimo čim hitrejšo odločitev. Seveda je pa tudi zanimivo to, da se sodniki na nek način po kuloarjih sodišča krožijo informacije, ja, kaj bi pa bilo, če bi jaz kot sodnica prva odločila na prvi stopnji in ugodila zahtevku. Potem bi se verjetno zgodilo to, da bi v roku enega meseca ali pa v 2 bilo 5000 novih tožb vloženih. In zagotovo je to tudi nekaj, kar vpliva na postopke. Zdaj, jaz ne morem trditi, da sodniki v bistvu iz te percepcije zadeve obravnavajo, ampak
osebno sem prepričan in tudi po recimo vprašanjih sodnice, ena sodnica je mojo stranko vprašala med zaslišanjem, a gospa, se vi zavedate, kaj bi se zgodilo, če bi jaz vašemu zahtevku ugodila? Mislim, situacija je resnično zelo zaskrbljujoča, ne? In zaradi tega bi bilo resnično koristno, da bi Ustavno sodišče čim prej zadevo obravnavalo. Hvala lepa. Ja, zdaj pa eno vprašanje vsem nam pod 7. sili nastavil. Kaj mislite, koliko slovenskih politikov oziroma odločevalcev ima kredite v švicarskih frankih in kje so zdaj ti krediti oziroma terjatve? Ali so v podjetju, ki ni bankarji v tujini, ali so v gospodarskih družbah v Sloveniji in ali tudi tem politikom grozijo izvršbe in kakšen je sam varnostni in integritetni pogled na to dogajanje. V kuloarjih, tukaj v parlamentu, nekateri povedo, kaj o tem, v javnost verjamem, da ne bodo šli. Je pa zgodba tudi z varnostnega in integritetnega vprašanja zanimiva. Ampak to prepuščam vam. Sploh v luči poizkusa prevzema Gorenjske banke, vrste kapitala, obveščevalno-varnostnih služb, ki so vpete v finančne tokove, pa še česega drugega. Pri tej zgodbi je vrag odnesel šala. Toliko, hvala lepa. Hvala. Jaz bi za konec še povedal sam, če koga zanima, mogoče kako zgleda ta kredit, ne? Kaj to pomeni, ne? Imamo podatke članov, mogoče tudi osebno lahko koga vprašate, ne? Recimo za ilustracijo 25-letni kredit najet v višini 135 tisoč evrov, odplačevan 13 let, če se ne motim, ne, 11 let, je kreditojemalka bila lani dolžna 110 tisoč evrov, letos pa 115 tisoč evrov. Kljub temu, da je celo leto redno odplačevala kredit. Tako da, če koga zanima, lahko po tiskovki vprašate, pa bomo postregli s podatki, ki jih lahko predstavite javnosti. Tako da s tem bi pa zaključil. Lahko je samo eno vprašanje. Še kar, seveda, pardon. Vaš temeljni namen je bil, da opozorite na sodno prakso v Sloveniji, ki je neprimerna glede tolmačenja zakonodaje, ne, o varstvu potrošnikov. Zanima me, kaj bi vi pisali ministrici za pravosodje, kaj pričakujete od nje, oziroma kaj menite, da bi lahko storila? A želite kakšno avtentično razlago Državnega zbora zakonodaje, želite na ta način vplivati na sodno prakso sodišča ali imate kakšen drug način? Ne. Prvo je, da se sprejme zakon, drugo je pa, da pač ministrica za pravosodje, sicer je sodna veja ločena veja oblasti, ne more, ampak danes na dogodku, ki je bil v Državnem zboru, sem govoril z predsednikom Vrhovnega sodišča in smo se najavili na sestanek, zaradi tega, ker nas skrbi, kako sodišča ne upoštevajo navodil, prakse, odločitev, sodišča Evropske unije. In tu mislim, da ima tudi Ministrstvo za pravosodje kaj zapovedati. In zdaj še eno vprašanje. Lahko ocenite, kolikšna je naklonjenost političnih strank v Državnem zboru za sprejem tega zakona, predvsem koalicijskih strank? Trenutna je podpora celotne poslanske skupine, recimo SD, Levica zakon podpira, NSI so poslanci že v preteklosti prispevali svoj podpis k zakonu, bili smo na pogovorih z SDS-om, kjer pač pričakujejo, da bodo v trenutku, ko se bo zakon sprejemal, da se še enkrat srečamo in pogovorimo. Niso nenaklonjeni temu, imamo določene signale z LMŠ-ja, mogoče pa lahko gospod Košta še tukaj doda. Ne, težko, ker v Državnem svetu v bistvu nismo organizirani po principu pripadnosti političnim strankam, pač pa interesom. Kot sem rekel, glede na to, da svetniki prihajajo iz različnih ideoloških in političnih prominenc in so ta zakon
v državnem svetu podprli, potem lahko pričakujemo, da bodo tudi ravnanja posameznih poslancev v enakem smislu. Jaz zdaj ne želim tukaj širiti informacije o kuloarskih pogovorih, ki jih ima s posameznimi poslanci, ampak ja, sem zelo optimističen v tem, da bodo nekateri ne glede na zadržanost samih političnih strank ta zakon podprli. Še posebno, če se želijo še kdaj biti izvoljeni. Še kakšno vprašanje? Potem bi se pa zahvalil vsem sodelujočim, vam, ki ste prišli. In to je to. Prosil bi, da preberete material, ki smo ga pripravili, je veliko dela vloženega v njega. In ko ga enkrat prebereš, ne moreš več nazaj.